Vidiš to? Rumen pas. In to lahko pomeni samo eno stvar. Da danes sedim v Meganu RS. Kar je pa najboljše pa to, da to ni navaden Megane RS, ampak je Red Bull Edition, eden izmed samo 500 narejenih. In je zato zelo en tak poseben strojček. Ima še pa ene par dodatnih predelav, in sicer Miltekov izpuh. Stage 2 tune na 315 konjev, HR Shockse, kar pomeni, da bi handling mogel biti še malenkost boljši. Poleg tega ima še pa en tak prijetno glasen blow-off, ki te ob vsakem spustu gasa spomne, da je to ena taka prijetna turbomašinca. Kar se Meganov tiče, jaz sem že vozil Megana RS Trophy in sem bil ful navdušen nad avtom. Se mi zdi, da je res tak dober balance nekega športnega res kara, ki je pa hkrati tudi vsakodnevno uporaben. Da vidimo, kaj bo Megane rekel v ovinkih. Zelo me zanima, kaj Špera dela v kakih bolj takih zaprtih ovinkih. Kar dober prime. Zelo dober gradi za sprednji pogon. Tudi navzgor v hrib je teh 300 konjev zelo poskočnih. Špera oziroma zapora diferenciala ful dobro deluje v zaprtih ovinkih. Dejansko nimaš občutka, da je to avto samo na sprednji pogon, ampak bi že skoraj lahko rekel, da je to na vse 4 z recimo, ne vem, 70-30 razporeditvijo moči. Kljub predelava ima avto še zmeri serijske brembote, ki so po mojem mnenju popolne za ta avto. V moji M3 moram priznati, da je, pa se mislim, da sem to že v prvem vlogu rekel, da so malenkost poddimenzionirane bremze. To pomeni, da ne handlajo teže in moči in hitrosti, ki jo lahko avto razvije. Te bremboti na tem avtu moram pa reči, da se s tem kar dobro spopadajo. To mi je všeč pri avtu, da mora biti drama. Čakaj, da je zdaj kamerico nastavim. Be right back. Še pa ena vožnja navzdol, da imam malo več časa povedati še o prvih občutkih. Avto se zelo dobro drži ceste. Tako sem rekel, zavore so me ful navdušile, odzivnost pedalke je zelo dobra. O motorju in o moči mislim, da je nesmiselno zgubljati preveč besed, zato ker vsi vemo, da je ta 2-litrski turbomotor že itak v osnovi zelo dober in zelo hud za eno tako bodi si vožnjo po navadnih cestah, malo bolj tako živahno, ali pa celo za vožnjo po dirkališču. Malo hitrej. Lega avta je fenomenalna, zelo dober, se drži v ovinkih, pobira luknje in se mi zdi, da je ta setup za naše ceste ful dober.
Še ena stvar, ki mi je pri tem avtu ful všeč, je pa dinamično nastavljanje throttle responsa, ker na začetku, ko sem ga pelal prvih par kilometrov, sem si mislil, fuck, tega je ful težko hilentovati. Sploh ne moreš obrati v trofi zaradi tega, ker je pač pedalka ni mountana na tla na tak način, ko sem jaz navajen, ampak je dejansko od top mountana, tako pri večini Francozov, in sem se nekako matral in nisem mogel blip nad gasa toliko, da bi dejansko lahko lovil obrate, ampak ko sem si pa nastavil throttle response na malo bolj tako ekstremno nastavitev, moram reči, da zdaj je pa zakon. In pa zdi, da tale avto je ravno na tisti meji, med tema imaš avto prehiter za navadne ceste, kar pomeni, da če ga greš kam pelat po kakih zavitih cestah, da si prehiter. Megane pa se mi zdi, da je glih na meji oziroma na tisti zgornji meji, toliko, da se lahko imaš fajn, da ga lahko pretegneš do konca, ampak da nisi še na tisti neki vratolomni hitrosti. Ker pri 400-500 konjskih avtih imaš pa feeling, da ali ga ne teraš dovolj, ali ga pa teraš dovolj, pa se pelješ 200 po regionalki, kar pa spet ni preveč fajn. Zelo zabaven avto. In to, kar sem razlagal že v enem izmed prejšnjih vlogov, avti morajo biti zabavni. Avto, ko se v njega usedeš, ti mora dati feeling, da sediš v nečem posebnem in da se boš imel fajn od momenta, ko motor prižgeš, do momenta, ko si ga ugasnil. In se mi zdi, da je ta Megane en izmed tistih avtov, ki definitivno spadajo v to kategorijo. Ena stvar, ko sem jo še hotel malo bolj konkretno testirati, so pa ti Recaro-tovi sedeži. Že odkar jih je Renault, mislim, da v Clio trojki RS predstavo, so mi bili ful všeč, že po izgledu in pač po funkcionalnosti, se pravi, da te dejansko zelo dobro držijo v nogah in pa tu v ledvenem delu. In to malo pogrešam pri kakih drugih športnih avtih, ker se mi zdi, da da to piko na i temu občutku, ko sediš v avtu. Kar pogrešam pri tem konkretnem modelu je pa volan iz Alcantare. To bi bila ful dobra opcija in bi dejansko, če so sedeži pika na i, bi potem volan bil, ne vem kaj, pika na to piko. To bi bila ena izmed stvari, ki bi jih jaz dodatno predelal na tem avtu. Bi ga mogoče oblekel v Alcantaro pa mu dal ta rumeni indikator na vrhu. Še ena stvar, mimo katere pri turbomotorjih ne moramo iti, je pa turbolukna. In glede na to, da je ta avto remapan, se pravi, da se mu krivulja navora in pa moči malo spreminja, moram priznati, ja, pri nižjih obratih, če res pohodiš avto pri, ne vem, 2500 ali pa 3000 obratih, se čuti turbolukna. To se sicer meni ne zdi pretirano big deal, ker ko se enkrat tega navadiš, pa veš, kaj pričakovati, je to čisto ok. Overall me je avto zelo dobro navdušil oziroma je dosegel moje pričakovanja, da je to en zelo hud hot hatch. In definitivno mislim, da za tak denar ne vem, če bi kaj drugega izbral. Kljub temu, da sem mini fan. Nora.